Pozdravljene, drage članice in člani Univerze za tretje življenjsko obdobje. Evo, tudi letos smo se žal spet znašli v situaciji, ko moramo večji del dejavnosti preseliti v spletno okolje. Jaz upam, da bo to trajalo čim manj časa in da se zelo kmalo spet vidimo po vaših skupinah, s katerimi ste v oktobru tako dobro in optimistično začeli. In pa seveda tudi ob ponedeljkih na teh skupnih predavanjih v študijski čitalnici. Do takrat pa seveda se bomo potrudili, da bi čim manj občutili izpad vsebin v živo, tudi s spletnimi dogodki. In danes je že prvi v vrsti. Zdaj, prednost teh spletnih dogodkov je seveda, da si jih lahko pogledate kadarkoli, ostanejo v arhivu, tako na YouTubeu kot na Facebooku lahko pogledate tudi za nazaj. Tudi iz lanskega nabora spletnih predavanj vas vabim, da še poiščete kakšno in si ga ogledate. No, danes pa bomo gostili gospoda Borisa Hajdinjaka, ki je direktor sinagoge Maribor. Govor pa bo o razstavi, ki ste jo zadnji mesec in pol lahko spremljali oziroma ste si jo lahko ogledali v drugem nadstropju knjižnice. Gre za razstavo, panojsko razstavo Marburgi med zgodovino in ustvarjalno svobodo, katere večji del se vrti okrog raziskav, se pravi doktorice Zlate Bokač-Medic, ki je pri Beletrini izdala ta znameniti roman Marburgi o mariborski judovski skupnosti. Jaz upam, da vam bo predavanje v užitek in vas že tudi vabim na naslednje spletno predavanje prihodni ponedeljek, ko bo Urh Ferlež predaval o slovensko-francoskem umetniku, pesniku, tiskarju, fotografu, publicistu in slikarju, Vladimirju Kavčiču, ki je ustvarjal pod umetniškim imenom Jean Vodin. Tudi zanimivo domoznansko, zgodovinsko predavanje o eni zanimivi, intrigantni osebnosti z našega nabora velikih Slovencev, o kateri mogoče vemo malo manj, pa bomo zahvaljujoč Urhu zvedli kaj več. Tako da to prihodni ponedeljek, danes pa seveda uživajte v Marburgih in besedo predajam gospodu Hajdinjaku. Lepo se imejte in do naslednjega tedna. Pozdravljeni. Moje ime je Boris Hajdinjak in sem direktor sinagoge Maribor, zgradbe, ki jo vidite na fotografiji za menoj. Današnje predavanje o razstavi Marburgi med literarno svobodo in zgodovino pravzaprav ni takšno, kot je bilo prvotno načrtovano. Namreč ta razstava trenutno gostuje v Srednji knjižnici Celje in po prvotnem načrtu je bilo mišljeno, da bo seveda to predstavljeno z predavanjem živo. Vendar zaradi vsem znanih trenutnih razmer smo se morali odločiti za predavanje daljavo. Kljub temu upam, da bo seveda za čim večje število poslušalcev in gledalcev to zanimivo. In zato, ker je seveda veliko zapovedati, predlagam, da kar preidemo na share screen, ki bo omogočal, da seveda spremljate to, kar bom razlagal. Torej, kot že rečeno, da naslov današnjega predavanja je Marburgi med zgodovino in literarno svobodo. Sam naslovnica pa ne slučajno ima nekaj, kar je seveda dobro vidno, šele ko pogledamo res bolj natančno. Namreč na sliki vidite na naslovnici krp Arona ben Johana Marburga, člana precej znane judovske rodbine, ki se seveda ne slučajno piše v Marburgu, ker izhaja iz Marburga, iz Maribora. No in konkretno, samo ta grb se je ohranil na listini iz novembra leta 1669, izdane v Piranu. In je neposredno povezan seveda z samim naslovom tako razstave, kot seveda komunistično delovanje romana, ki je bilo jedro te razstave, to je Marburgi. In sicer gre za to, da kot bomo slišali na delovanju, je to nekaj, kar je avtorica romana,
Zlato Kokač, motiviralo, da je seveda vse to napisalo. Zdaj, sam direktni povod za nastanek te razstave je bil lansko leto dogodek, ki je sam po sebi za slovenske razmere, ne samo mariborske, izjemen. Namreč Slovensko narodno gledališče v Mariboru, sicer največji gledališki hram v Sloveniji, tudi zaradi tega, ker ima svojo okviru opero, je namreč lansko leto slavilo 100. Obletnico delovanja v slovenščini. In vodstvo SNG Maribor se odločilo, da bo to proslavilo na ta način, da bodo uprizorili opero z naslovom Marburgi, ki je pa seveda imela za osnovo roman Zlate Vokač Medic z naslovom Marburgi, ki je nedavno pred tem, kar je spet za slovenske razmere izjemno, že v četrtem ponatisu je šel. Tudi zaradi tega, ker je to vse izjemno in za slovenske in še mariborske razmere seveda nekaj zelo velikega, je naša ustanova Sinagoga Maribor, ki se seveda načrtno ukvarja z judovsko preteklost Slovenijo, pa tudi je njen partner Mariborska knjižnica, ki je seveda tako drugače tesno povezana, ne samo Zlato Vokač Medic, pa vsem, kar je v Mariboru povezana s knjigami, pripravila posebno razstavo, ki je svojo otvoritev doživela na sami primeri opere v SNG Maribor, kar vidimo tudi na tem posnetku in kar se da lahko vidite tudi v tem trenutku še vedno v osrednji knjižnici Maribor. Zdaj, kako je prišlo do nastanka take pravzaprav za slovenske razmere nenavadne in pomočne zgodbe, je potrebno najprej seveda začeti pri temu, kar smo seveda samo na slovo razstave imenovali Trajna svoboda. Torej, kdo je bila avtorica, ki je izkoristila Trajno svobodo, da je napisala torej, to delo, ki torej toliko let še po njeni smrti, Zlata Vokač je namreč umrla 1095. leta, tako velik pomen ima za Maribor, pa upam se videti tudi za celotno Slovenijo. Na tem posnetku jo vidimo sicer ob koncu njenega življenja, leta 1994, ko je saj za mariborske razmere seveda izjemno nagrado dobila, to je Glazerjeva nagrajenka za življenjsko dobo. Namreč Glazerjeva nagrada je v Mariboru najviše kulturno priznanje, ki ga lahko kdo dobi, torej, če bi rekli, neka mariborska varianta Prešernove nagrade. Vsekakor pa je treba povedati, da je poklicno pravzaprav veliko stvari počela. Bila je tako pisateljica, kot je zgodovinarka, rusijska predavateljica in prevajalka. Njeno življenje se sicer ni začelo v Mariboru, pač pa se je delila v mesto 26 v Murski Soboti, kjer sta njena starša, tukaj vidimo na fotografiji, sicer potem že na drugi postavi njega življenja, to je puščave pri Lovrenca na Pohorju, bila učitelja. V času stare Jugoslavije je bilo zelo običajno, da so učitelje potem relativno pogosto kak premeščali iz šole na šole, tako sta torej kmalo po njenem rojstvu bila družina Medic premeščena v, kot rečeno, že kraj puščava, ki se svojim jasno že imenom slovenščini kaže, da najbrž lahko predstavlja, da to ni ravno središče sveta. Namreč gre za manjši krasice z veliko romarsko božjo potno cerkvijo pred Lovrencem na Pohorju. V tem kraju je dejansko preživljala idilična otroška leta, kot tudi simpatična ponazarja ta fotografija v seveda zelo zgodnih letih s staršema. Resno življenje, če bi rekli takole, pa bi rekli neka večja odgovornost, se z njo začela leta 1938, ko je vstopila v takrat prvi razred klasične gimnazije. Tu je njena razredna fotografija, sama Zlata Vokač je v zgornji vrsti prva z desne, tule jo vidimo. In sicer vidimo, da je takratne razmere se bile seveda precej drugačne, kot so danes. Namreč v stari Jugoslaviji je obstajala tako zvana nižja in višja gimnazija. No, ta dekleta, ki se tukaj vidite, so torej v prvem letniku nižje gimnazije. Po naši logiki bi to bilo danes isto kot recimo višja osnovna šola. Detalj, ki je seveda za nas vsekakor zelo zanimivo, to, da je v tem času bilo še stroga delitev na moške in ženske razrede, to vidite same dekleta, ne? In pa če malo boljše pogledate, opazite tudi to, da so ta dekleta pravzaprav precej različne starosti. Največ stari Jugoslavije spet je bilo malo drugačen sistem kot danes in sicer je bila obvezna samo 5-letna ljudska šola, nekateri so to že po 4 leti šli na klasično gimnazijo, nekateri šele kasneje in zato je tudi ta dekleta tukaj, kot vidimo, ne, sedaj nikakor niso identične starosti. No, kakorkoli, treba tudi povedati, da ta šola danes več ne obstaja direktno, v tej zgradbi, pred katero je tu fotografirana, danes sedeš pravna fakultete v Mariboru, v duhu pa seveda še vedno obstaja, ker v Mariboru obstaja prva gimnazija Maribor, ki je pa še danes vedno gimnazija z delno klasičnim programom, torej ne v celoti, ampak z delno. Torej tudi z tega vidika, kot nekdani zaposleni na prvi gimnaziji Maribor, seveda se zavedam pomena klasične gimnazije in tudi posredno, ne, poznam recimo zadeve in pomen, ki ga pač ta gimnazija nekoč v preteklosti imela in ga upam, da na prvi gimnaziji še vedno uspešno ohranjam. Za samo Zlato Medic, kasneje poročeno Vokač, se seveda to tudi, se pravi seveda že precej zahtevnejše dogajanje, zaradi seveda zahtevnega šolanja, seveda z trenutkom okupacije povsem spomini.
Namreč leta 1941, kmalo po koncu aprilske vojne, na okupiranem Štajerskem, kjer je tudi držila Šmenic živela, je bila izvedena precej natančna rasno-politična pregled slovenskega prebivalstva. Tale fotografija, ki tukaj vidimo, sicer ne predstavlja konkretno družino Miric, ampak nekaj podobnega se tudi morali živeti, je pa z enega precej puščavi na pohorju bližnjega kraja. Izhaja ta fotografija, gre namreč na fotografijo posneto junija 1941, šmarto na pohorju. Za sam posnetek je tako zgovoren, da bolj zgovoren ne bi mogo biti. Torej vidimo slovensko družino, ki vseda vdano čaka na to, kaj bo komisija rekla. Sestavljena je konkretno, recimo tukaj vidimo vsaj z enega SS-ovca in seveda očitno nekateri nacistični funkcionarji. Ne? Tale tukaj, ki pa prišepetava, recimo, je pa najbrž neki domači poznavalec razber. Družina Miric je bila torej med tistimi družinami, ki so bile negativno rasno in politično oceljene in zaradi tega so bili potem pregnani v NDH. Zdaj sicer v slovenskem prostoru sama ta usoda izgnancev, po mojem mnenju sicer leta 1944 ni dovolj znana. Če pa je že znano, pa se dostkrat pozabila, da pravzaprav večina izgnancev ni bila v Srbiji, v čemer si koliko toliko zdaj poznala, ampak je bilo največ izgnancev pravzaprav na moče NDH. To je nezavisna država Hrvatske, ki pa sveda spet ni zajemala samo Hrvaško, pač pa tudi Bosno Hercegovino. Tako je konkretno družina Miric bila pregnana v Bugojno, v srednji Bosni. Bugojno je še danes kraj, ki spet celo predstavljamo, ni ravno središče sveta. No, v tistem času pa je kljub temu, da torej tu ni bilo središče sveta, bilo gospodarsko kar zanimivo in posledično je imelo sicer zelo majhno judovsko skupnost in meden je član te judovske skupnosti Ignac Nacika Grof, tukaj je videl na fotografiji, kako leto pred temi dogodki, katerega za tukaj opisujemo, je očitno v neki zelo hitrem trenutku se je spoznal takrat z precej mlado zlato in je očitno seveda ne samo zaradi svoje žalostne usode, ampak ne vemo točno čega, ampak kakorkoli drugače se kako bi pod neki vtis na njo postil. Namreč to prijateljstvo, ki je trajalo morda nekaj tednov, nekako ne mesecev, se je seveda končalo potem, ko so tega Ignaca Nacika Grofa in njegovega očeta ustaši ubili v Bugojno. Kar je bil potem konkretno ne samo za zlato, pač pa tudi za družino Miric, prvi stik z seveda ne samo ekstremnim nasiljem, ki ga druga svetovna vojna pomenila, ampak seveda tudi z tem, kar danes je bilo holokaust. Gotovo ne takrat, ne? Zagotovo pa kasneje se je tega zlata zavedala in je tudi posledično ne? Seveda v svojem delu spomina tega fanta, ki ga tukaj vidimo, katerega seveda nikoli ni življenje se nadaljevalo zaradi krute usode, tako na začetku vojne, ne? Ohranjena posredno v svojih delih v spomin. Drugo, kar je bilo pa posledica ravno pokola judov v Bugojno, je bilo pa to, da potem, ko so poklali ustaši, torej judovsko moško prebivalstvo, ženske pa v glavnem postali v Jasenovcu oziroma taborišče, kjer se večina ni vrnila, je za njimi ostalo premoženje. No in velik del tega premoženja so seveda domačini si razdelili, pokradli nekateri verjetno tudi, ne. Ostalo je pa nekaj, kar je potem ne pravzaprav načrtovano prišlo v roke Zlate Medici in sicer knjige in konkretno ena knjiga, ki je očitno vplivala posredno spet čez desetletja, na njeno življenjsko usodo. Namreč med temi knjigami, ki so ostale z judovskimi družinami, je bila tudi knjiga, sicer še danes enega z najbolj ključnih zgodovinarjev, ki se kadarkoli ukvarja z zgodovino judov, ne samo v Evropi, ampak v splošno, od njihovih začetkov pa potem do 19. stoletja, to je Heinrich Grätz. On je bil predstavnik, bi rekel, tistega najbolj kvalitetnega, pozitivističnega nemškega zgodovinopisca, sicer osebno jud, ki pa je napisal torej ogromni, še danes nepreseženo delo v 11 knjigah, ki pokrivajo, torej kot rečeno, vso zgodovino judovskega naroda od začetkov pa po tem do 19. stoletja. Da sama Zlata Medic očitno ni brala tega v originalu, ker je tu konc konca 11 knjig in tudi strahovno zelo zahtevno, zelo verjetno so deč potem, kar imamo indice, potem iz njenih pričevanj, pa je potem to, da je torej brala od tega Greca skrajšano, ponestavljeno varianto, ne? Kjer je pa si zanje zelo pomemben stavek, ki ona potem tudi dejansko takoj uporabi v začetku romana Marburgi, ker pač ta Grec piše o tem, da je v začetku 15. stoletja Marburg, on to imenuje, vidimo, da gre seveda za Maribor, mesto, ki je bilo pomembno središče judovskega znanja in kjer je bilo prebivalstvo, tako napiše, tolerantno do takratnega judovskega prebivalstva tega mesta. Torej, ta stavek je potem, kot mu vidim na levanju, v neki seveda precej pozni fazi njega življenja pripeljal do tega, da je nastal ta roman Marburgi. Zdaj, ker je družina Miric preživela vojno, so se vrnili po koncu vojne nazaj v Maribor, tam je dokončala šolanje,
Nadaljevala so študij na filozofski fakulteti, diplomirala je iz spremljalne književnosti in ruščine, ter se zaposlila najprej na srednjih šolah, od leta 1964 pa kot predavateljica, oziroma kasneje potem docentka za rusko književnost ter ruski jezik na pedagoški akademiji v Mariboru. To je predhodnica današnje pedagoške fakultete in filozofske fakultete in fakultete za naravoslovje in tehnologijo v Mariboru. Tukaj je se potem v 80-ih letih doživela pa šok. Namreč ruščina je bil jezik, ki se lahko predstavljate v prvih povojnih letih, bil zelo pomemben. Potem pa bolj, ko seveda se je to nadaljevalo, ne, in bolj, ko je seveda razvoj šel in vplival na to, da je seveda angleščina postavila alfa in omega tujih jezikov, se lahko predstavljate, da je potem prišlo, sicer v današnje čase precej nenavadno, ampak resnično, ne, do tega, da je ona izgubila službo predavateljice za ruski jezik, ker je enostavno ni bilo potrebe po učenju na ruskega jezika na pedagoški akademiji. Verjetno tudi zaradi predtem že spostavljenih povezav z bližnjo višjo učiteljsko šolo v Sombateju in pa potem bližnje Monoštruje, potem zadnja leta svojega poklicnega življenja, torej preživela neke vrste pravzaprav gastarbajterstvo, ker je pač na Mađarskem tudi zaradi tega, ker v tem času še ta bila del vzhodnega bloka, pač ruščina še bila jezik, ki je pač imel neko težo. No, kakorkoli, v tej zelo pozni fazi, ne, razočarana nad neko pravzaprav poklicno, ne preveč ugodno situacijo, se je pa lotila pisanja romanov. Ona je sicer pisala predtem že razprave iz področja ruske književnosti, ruske literature, po tem povezavi, seveda, ker je ruski kot pravoslavni narod so povezani z bizantinsko zgodovino, bizantinsko kulturo, tudi nekaj od teh zadeva, ampak nikoli ni pisala pa recimo o judovske ali pa mariborski zgodovini. No, in 1985. leta je potem napisala svoj prvi roman z naslovom Marpurgi, izdala ga je takrat seveda izjemno pomembna, danes nikakor več ne tako pomembna založba Vzorja v Mariboru, ravno kar se tiče izdaje ne samo romana, ampak predvsem humanističnih knjig z področja zgodovine, torej ta založba je imela izjemno moč takrat, ne, in torej to, da je ta založba Vzorja izdala to knjigo, seveda nikakor ne naključe. Roman je postavljen sicer v sredino 15. stoletja in ko bomo nadaljevanje slišali, se nikakor ne dogaja samo v Mariboru in sploh ne govori samo o judovskem prebivalstvu. Razpon dogajanja romana je med Baznom in Konstantinoplom in edino, kar je skupno vsemu temu, kar je v tem romanu, je torej čas. Dogaja se nekje okrog leta 1453-1456, torej sredi 15. stoletja. In seveda simbolno je pa to pomenilo tudi po mnenju Mediceve, seveda čas največjega razsveta srednjeveške judovske skupnosti v Mariboru. Pred koncem življenja je napisala še nadaljevanje romana Marpurgi, naslovljen knjiga Senc. Nekatere osebe, ki preživijo roman Marpurgi, se potem tukaj seveda v višji starosti prikazane. Čas je seveda kasnejši, torej govorimo potem o koncu 15. stoletja. Sam povod za zgodbo pa je izgon judov iz Maribora in ostalih štajerskih in koroških mest leta 1497. Tako da ta dva romana sta povezana, ne? Sicer knjiga Senc nikoli ni doživela slave in pomena in bi rekli takšnega percepcije kot recimo kot na Marpurgi. Ne? Jaz pa mislim, da seveda velja upozoriti tudi na to, da je mogoče celo v nekaterih pogledih ta roman celo boljši, kot je bil pravzaprav prvenec na tem področju. Zdaj, že so za časa življenja je Zlata Vokačeva postala zelo znana Mariborčanka, ne nazadnje, ko smo slišali, tik pred koncem življenja dobila Glazerova nagrada za življenjske dosežke. Tukaj vidimo konkretno začetku 90-ih let o predstavitvi torej drugega romana, knjiga Senc, pri čemer je seveda ta zadeva potekala v mariborski knjižnici, kar seveda ni slučaj, potem tudi, če gledamo z vidika tega, koliko je samo promocijo Zlate Vokače njega dela mariborska knjižnica naslednjih desetletjih, torej po njej smrti naredila in zakaj je potem seveda bila na koncu soproducent te razstave. Njen del je še sicer prevzel, ustvarjalni je prevzel Klemen Verovar, ki ga danes, kot vidite, ni. Njegov del je pravzaprav tak, ki ga zdaj tukaj sem razložil. Potem pa seveda še prehajamo na to, kar je dejansko bilo ožepljeno moje. No, ampak zdaj, ker sem iz sinagoge Maribor, moram povedati, da pač po mojem mnenju, ne, nikoli se ne bi zgodilo to, kar vidite tu na tej fotografiji, to je obnova sinagoge, ki je sicer trajala celih 7 let, od 1992 do 1999, ker pred romanom Zlate Vokač Marpurgi, oziroma potem tudi knjiga Senc, ne, neke strašne zavesti v Mariboru o tem, da imamo neko judovsko preteklost in da imamo celo zgradbo, ki je s tem zelo direktno povezana, ne, pravzaprav ni bilo. Nikoli seveda daleč od tega, da se ni vedelo o tem, ne, ampak nekaj je vedeti o tem, nekaj drugega pa je potem zgradbo obnoviti, zato takrat seveda še danes bi rekli to nemajhnimi stroški, ne. In ko je ta obnova bila končana, se seveda postalo logično vprašanje vrednost zgradbo, imamo obnovljeno, kaj pa zdaj narediti, ne. No, prej 10 let je potem sinagoga Maribor delovala kot oddelek
lokalnega, torej pokrajinskega muzeja Maribor. Od leta 2011 pa je vse to samostojni zavod, torej 10 let smo ravno kar slavili samostojnost, oziroma 20 let delovanja. Upam se trditi, ne, da do te obnove in posledično potem do tega, da je sploh tukaj neka ustanova nastala, nikoli ne bi bilo, če ne bi o mariborskih judih, o srednjem veku v Mariboru pisala Zlata Vokač. In tudi zaradi tega, ne, da se lahko predstavljate, da je najmanj, kar lahko naredimo, ne, da bo spominjam jo pač nekaj takšne zadeve, kot je to razstava ali pa današnje predavanje. Torej, kot rečeno, prvi del razstave in prvi del seveda tudi današnjega predavanja je posvečeno Zlati Vokač v zemlji literarni svobodi. Se pravi, ona, kar je pisala, ni pisala kot zgodovinarka, pač pa kot literatinja, torej pisateljica, ki je seveda dovoljeno pač marsikaj, ker to seveda ni zgodovina. Dosti ljudi smatra, da je roman Mark Burg in potem tudi knjiga Senc nadaljevanje, da je to čista zgodovina, tista taka, kot rečemo, s fusnotami, z uporabljeno literaturo in tak naprej. To seveda ni res. Dejstvo je, da kar je dejansko uporabila seveda ta prave zgodovine, je Zlata Vokač bila odvisna od seveda nekaterih starejših zgodovinarjev. Zelo pomemben delež je seveda pri njem delo odigral tudi nedavno preminuli, po mojem mnenju, največji mariborski zgodovinar, torej akademik dr. Jože Mlinarič, prvi akademik spoh iz Maribora, človek, ki je neskončno veliko knjig, člankov, virov o Mariboru izdal in napisal in je med drugim v pač neki fazi tudi nekatere ključne stvari o zgodovini mariborskih judov napisal. On je bil sodobnik Zlate Vokačeve, ne, in zato potem seveda je lahko od njega stvari uporabljala, ne, ni pa samo od njega uporabljala in torej vse napake, ki so žal v tej knjigi tudi, kar se čez čiste zgodovine, ne, niso zato posledica napak Zlate Vokačeve, kot so posledica napak tistih zgodovin, katerih je ona to prepisovala. Pa tudi je treba poštevati, da seveda pač viri, kot so dosti krat seveda nam ne povedo vsega, kar bi si jim želeli in zato je seveda tudi zagotovo uporabila licencijo poetiko ali torej literarno svobodo. Torej, ta del, katerem bom jaz tukaj govoril, je pa tisto, kar zdaj hoče povedati o tem, da seveda, čeprav določeni fakti, ki so navedeni v knjigi, držijo, ne, seveda ne smemo imati vsega za povsem pravilno. Prvo, kar je treba takoj pojasniti, kar sem že povedal v uvodu in zaponavljam, je to, da je to ni knjiga o mariborskih judih. To je pravzaprav knjiga, ki je postavljena v velik del Evrope, v sredini 15. stoletja, kot sem že prej omenil, ne, dogaja se jo nekje med Bazlom in Konstantinoplom in kjer nastopa kupica oseb, ne, nekdo bi rekel stranskih, ne, čeprav si ne upam trditi tega, ker seveda so nekateri zelo centralno postavljeni. Ena izmed teh oseb je tudi Barbara Celjska in tudi sicer grof je Celjski. Barbara Celjska bi po romanu sodeč bi naj bila celo nezakonska mati, torej enega izmed dveh glavnih junakov, to je tistega, ki je pač za pozitivca, to je Hanes, ki je poblizu Zizerovnik, ne, in ker je seveda si lahko predstavljate, ne, blamažo. Barbara Celjska je imela nezakonske otroke in to z nikomer drugim kot z bodočim papežom Pijem drugim, Enejem Pikolominim, je potem ta fantek bil seveda predan meščanske družini v Maribor in podobno in tako zadeve. Mislim, nobenega dokaza ni, niti najmanjšega, ne, in tudi čisto faktografsko ne gre skupaj, da bi Eneja Silvio Pikolomin in Barbara Celjska je imela otroka, ne. No, ampak to je en izmed primerov, recimo, ko je sicer resnično osebo ona uporabila v nekem, če rečemo, milo povedano, romantičnem zapletu, ki pa seveda, pač žal, pa na srečo, nima nobenega stika z realno zgodovino. Ampak samo kot, no, ker seveda je trenutno razstava v Celju, ne, dober šnjo romana je posvečen dogajanje povzali z grofi Celjski, mi ne slučajno se konča z bitko pri Brevga, da 1456. leta, katerega ena izmed posledic je pa tudi smrt zadnjega grofa Celjskega, to je Ulrika II. Celjskega. Predaleč bi nas odpeljala, če bi hoteli povedati vse podrobnosti, ki se v tem romanu dogaja, ampak samo kot primer, torej, da vidite jasno, ne, nikakor ne gre zgolj za mariborsko zgodovino in sploh ne gre samo za mariborsko judovsko zgodovino, ki pa jo sicer najlepše simbolizira to, kar smo tudi videli že naprejš na začetnem samem uvodu, torej zgradba sinagoge, mrena to je levo, in pa nekatere druge zgradbe, kot naprimer židovski stolp, ki dejansko nam predstavlja torej to, kar je bil v srednjem veku judovski predel mesta Maribor. No, tudi tukaj je treba povedati, da Zlata Vokačeva zelo ustrezno in zelo pravilno predstavlja judovsko skupnost takratnega srednjeveškega Maribora kot sestavni del mariborske skupnosti, kar eno se mi zdi še za današnji čas še posebej močno sporočilo. Torej, čeprav so druge vere, čeprav so druge kulture, čeprav so se do drugih običajev, ne, niso tujci v mestu, v katerem živijo in so sestavni del tega mesta. Zdaj, o samem judovstvu, judih v srednjem veku v slovenskem prostoru je relativno nekaj znanega, ne moram reči, da je zelo veliko. To je posledica seveda delovanja mnogih zgodovinarjev, pa ne nazadnje tega, da je torej ta pojav, torej judi v visokem in poznem srednjem veku v slovenskem prostoru
dokaj močno zastopan, dokaj, nisem rekel zelo. Ta zemljič, ki ga tukaj vidimo, nam predstavlja torej kraje, kjer se pač v srednjem veku pojavljajo Judje. Zdaj, če recimo pogledamo konkretno Celje, vidimo, da je torej ta znak, ki predstavlja judovsko naseljeno, tudi Slovenska Bistrica, recimo, ali pa Slovenj Gradec, ali pa Dravograd celo, ali pa Ormož. Bodite se pozorni, samo pri nekaterih krajih je pa zraven črka S. S namreč pomeni sinagoga. Namreč po judovskih verskih predpisih je stvar jasna. Ne? Sinagoga je lahko samo tam, kjer je najmanj 10 odraslih moških. In Judje so bili vsele posod, ne? Tudi tam, kjer je bilo največ, pa to seveda ni bilo zagotovo v slovenskem prostoru, ne? Manjšina. In že ta tako tako majhna manjšina v večini kraja, kjer so živeli, tako tak ni skupaj spravljati 10 odraslih moških, zato niso imeli sinagoge. To seveda ne pomeni, da niso seveda bili pomembni. Torej, včasih je bilo zadosti, kot recimo v celjskem primeru, kjer je bila ena sama družina, ki je bila seveda tudi zelo tesno povezana z Valnim grofom celjskim, ne? Da je seveda to imelo in gospodarsko in še kakšno drugo, ampak recimo v smislu, da je bila to skupnost, kaj še je bila sinagoga, pa ne. Tudi z tega vidika, da če se vrnemo spet k zgradi, s katero vam ravno kar te stvari razlagam, torej Mariborski sinagogi, se zdaj predstavljate, da je to pravzaprav zelo izjemno, ne? Da je sploh bila sinagoga, kaj še je to, kar se je v Mariborskem primeru zgodilo, da se je ohranila in ne nazadnje, kar je seveda za nas še posebej pomembno, ne? Da ima danes pač funkcijo z povezavi z judovsko preteklostjo. Zdaj, tisto, kar je seveda sicer najbolj stereotipno, ampak tudi v veliki meri resnično ne, iz tega obdobja, torej govorimo o visokem in poznem srednjem veku, se pravi obdobje nekje 13. in 15. stoletjem je to, da se Judje v veliki meri ukvarjajo s posojanjem denarja za obresti. Fakt je zelo preprosto. Namreč do konca 13. stoletja kristjanom, katolikom konkretno, je bilo prepovedano posojanje denarja za obresti. In če ne morate denarja posojati za obresti, potem se postavi vprašanje gospodarskega smisla tega. Ne. No, dejstvo je, da seveda najkasneje od konca 13. stoletja, nikako niso samo Judje tisti, ki posojajo denar, zelo pomembno vlogo so odigrali recimo Firentinci, samo primer družine Medici, omenim recimo tukaj, ne, ki očitno niso imeli nobenih problemov s tem, da seveda kot kristjani posojajo denar za obresti. Ampak vseeno je ostalo v neki fazi, kot neko bi rekli, zlato obdobje, ne, ko so velik del teh kreditov, ne cilje posod po Evropi, ampak slovenskem prostoru zagotovo pokrivali Judje. Za obresti so bile za naše današnje razmere izjemno visoke. Torej, običajno so bile obresti 66% na letnem nivoju. Ne. Danes bi verjetno se vsakemu zelo pocedile sline, tudi če ne bi iz bančnega sektora ne, pri takih obresti, ampak takrat seveda je bilo to običajno. Namreč gotovina sama po sebi je bila redka in potem se posojanje gotovine kot take je bilo seveda zelo zahtevno tudi zaradi tega, ker se dosti krediti niso vračali, še posebej, če tisti, ki je vzel kredit, bil močnejši in Judje, ki so dajali, so bili vedno šibkejši. Kar je v praksi imela zaradi tega posledično tudi zaradi zavarovanja s takšne velike obresti. No, tale detalj, ki ga tukaj vidimo, sicer je zelo direktno povezan s celjsko zgodovino, gre za posojilo, ki ga Izraelin iz Ptuja prvotno, kasneje iz Maribora, da v sodelovanju še z nekaterimi drugimi judovskimi bankirji takratnemu celjskemu grofu Friedrichu Celjskemu. Ne. Detalj je zanimiv zaradi tega, ker vidimo, da je pravzaprav ta dolžniška listina v dveh variantah napisana. V zadju vidimo večjo, pergamentno, in sicer piše ich Israel der Jud von Marburg in tak naprej v nemščini v gotici. Ampak tukaj spodaj imamo manjšo, prav tako pergamentno listino, ki pa drugače črka, gre kmetno za hebrejske črtke, piše, ne, torej povzetek tega, kar tu, ne, kdo posova denar komu, kakšne so obresti, kaj se zgodi, če ni pravočasno vrnjeno in bojte pozorni, ne, vsi ti, ki da torej, to posojilo, se podpišajo. Medtem ko pa recimo judovski sodnik je to potrdil, ker je ne pismen, se potrdi samo s pečatom. To je nekaj, bi rekli, tudi vzrokov, ne, zakaj od srednjega veka do danes ostalo veliko nerazumevanje, nepoznavanje judov. Po eni strani smo si, že to povezava z denarjem ni bilo vedno vse le in posod. Po drugi strani pa recimo Judje so bili od vsega začetka pismeni. Namreč njim je dolžnost, da so pismeni, bar mitzva je obred, ki še danes pomeni vstop v judovstvo in to v srednjem veku je isto. In med nekaj ogromna večina prebivalcev seveda še ne pismenih. Ne. Si lahko predstavljate, da Judje, ki so pismeni, običajno celo več jezikih, ne, po možnosti še jezikov, te primere hebrejščine, ki jo drugi ne razumejo, ne, sami po sebi takoj pomenijo nekaj skrivnostnega, temačnega, kdo ve kaj zarotniškega ali kaj podobnega. No, ta Izraelin iz Ptuja, oziroma kasneje iz Maribora, bi definitivno najbogatejši srednjeveški jud iz Maribora. Ko je leta 1364 umrl, je nastala zelo klasična zaplet, namreč sorodniki so se skregali glede dediščine po njem. No in za veliko vsoto je ta zadeva na koncu prišla na najvišje inštance v takratnem tem prostoru, torej do takratnega Habsburškega vladara. To ni kdorkoli, je bil četrti Habsburški bil konkretno in je konkretno na koncu to seveda veliko dediščino razsodil na ta način, da so vsi dobili nekaj. No, ampak iz te listine, ki je dal četrti Habsburški, sicer
precej bolj znan kot ustanovitelj Dunajske univerze, eden glavnih graditeljev stolnice svetega Štefana na Dunaj in tak naprej, izhaja, da je torej takrat, torej izdenajno oziroma potem njegovi sorodniki so razpravljali najmanj 10.000 zlatniki. Kaj je ta denar takrat pomenil? Iz približno tega časa, torej koliko 1360. leta, imam podatek, da je recimo zelo pomembna plemiška rodovina gospodov Ptujskih, samo grofi celjski so bili više kot gospodje Ptujski, kupila v središču Dunaja sebi primerno hišo na Grabnu. Graben je, če poznate, med približno Hofburgom pa med Svetim Štefanom, danes najbolj osrednjih nakupovalnih ulic Dunaja, tam, kjer je gužno znamenje. Ne? No in za to hišo so dali 500 zlatnikov, kar je seveda na status gospodov Ptujskih zagotovo nekaj kar pričakovanega. Ne? Ampak kaj si predstavljate, torej Izerlein, ta Izerlein iz Ptuja, kasneje iz Maribora, je imel toliko denarja, da bi se lahko kupil v tistem času 20 takšnih hiš v središču Dunaja, kot se je pač kupila vse družina gospodov Ptujskih. Ne. Zdaj, če bi v današnji jezik prevedli, kar je sicer zelo težko, ampak samo si predstavljate, koliko danes stane ena hiša na Grabnu v centru Dunaja in to množite krat 20 in dobite red velikosti, vsot, s katerimi so nekateri, nikakor ne vsi, ljudje v tem času seveda operirali. Zdaj, nesporen dokaz, ne, izjemne denarne moči mariborskih ljudov je tudi ta sicer ne dovolj znana najdba iz časa pred drugo svetovno vojno, v eni stavbi, v neposrednji bližini stavbe, kjer se zdaj jaz nahajam, torej v židovski ulici, današnji glavni trg, je pred drugo svetovno vojno pri gradbenih delih bil najden mariborski zaklad, šlo je za 100 zlatnikov, del teh se je ohranil v Mariborskem pokrajinskem muzeju, del pa sve nekaterih drugih muzejev, žal pa ne vsi. No in sam pojav zlatnikov iz prve tretjine 14. stoletja, kateri zlatniki so, je samo po sebi izjemno. To je sploh najstarejša najdba zlatnikov na prostoru tako zvanih avstrijskih dežel. Zdaj, cifra sama po sebi seveda je že kar zajetna, ne? To bi pomenilo preračunano, recimo današnje recimo, razmerje bi to bilo recimo isto kot 23 kg čistega srebra. Ne? Dejstvo je, da seveda večino srednjega veka prevladuje srebrni denar. Ne? Zlatniki se pojavljajo relativno pozno v slovenskem prostoru, kot recimo ta najdba govori šele 14. stoletja in to je izključno namenjeno, če bi rekli, zelo preprosto biznisu na veliko. Ne? Kar je še posebej v tem mariborskem zakladu zanimivo pa to, da večina zlatnikov te najdbe so florenski, so floreni iz Firenc in niso dukati iz Benetk. Dve italijanske mestne države, Benetke in pa Firenca, so kovali najbolj kvalitetne zlatnike tistega časa, Firenze, Florene, Benečani, Dukate, mi rečemo tudi Cekini še danes. No in z geografskega vidika bi bilo seveda pričakovati, da v slovenskem prostoru, torej tudi v Mariboru, v začetku 14. stoletja prevladujejo beneški dukati, beneški zlatniki. A temu ni tako, ampak to nam seveda posebno govori ne samo o tem, da je torej bila neka povezava ne, z Mariborom in Firencami, ne, bodoče mesto Medičecov, ampak tudi to, da ta zaklad, ne, ki ga je nekdo zakopal z nekim namenom, ali je bilo to nevarnost, ali je bilo samo preventiva, ne vemo točno, v vsakem primeru se pa ta zaklad ni vrnil. Glede na lego hiše, torej gre za nesporno za nekdano judovsko četrt, ne, je nesporno dejstvo, da je torej mora biti lastnik tega jud, kaj se mu zgodilo, zakaj se pa ta zaklad ni vrnil in je počakal na arheologe v 20. stoletju, pa zaenkrat, če ne bomo, tudi vprašanje, če bo kadarkoli vedeli. Ampak spet, ko govorimo o denarju, ne, ni sporno, ne, da je torej v tem času, v 14. stoletju, tudi še 15. stoletju, to nekaj, kar je za velik del, nikakor ne vse judovskega prebivalstva značilno. Ostali del judovskega prebivalstva se seveda ni preživljati mogel samo z denarjem. No in to je konkretno v romanu Morpurgi kvalitetno prikazano, ukvarjajo se celo s kmetijstvom in sicer na ta način, da je pač po nekaterih predpisih, spet judovskih belskih, pač določena hrana, zaželjena oziroma celo zaukazana za jude. Izraz, ki ga še danes poznamo, je to, da mora biti določene zadeve za jude košer. No in tako obstaja recimo pojem košer, vino, kar pomeni, da judje lahko uporabljajo pri seveda obredih, ker imajo nekaj podobnega kot recimo tudi krščanstvo, pač tih obred, ki je predan z vino, pa tudi sicer samo košer vino. Kaj to je? To je vino, ki ga jud pripravi za drugega juda. Se pravi, kar pomeni, da recimo v Mariboru, ki se je bilo izjemno vinorodno okolje, torej judje niso smeli uporabljati piti, torej vina, ki ga je sicer so verjetno v velikem količinah proizvajali njihove krščanske zvede, ampak so morali nekoga imeti, ki je za njih proizvajal vino. No, kot vidimo tudi na tem posnetku, simpatičnem, ki je sicer nastal pa, še en dokaz, koliko je roman Morpurgi seveda vplival do današnjega časa zelo močno, leta 2012 je nastal celo igrano dokumentarni film, ki sicer ni govori samo zgolj o zadeva, ki je Zlata Vokač dopisal vse romano, ampak ni slučajno izbral isti naslov, torej Morpurgi, govori pa torej zgodbo v tem širšem smislu o srednjeveških mariborskih ljudih in tudi ta prizor, recimo, ne,
ko vidimo Jude pri pač obedu, oziroma je potem tudi govora o tem, da pač se je nekdo očitno moral ukvarjati z vinogradništvom. Drugi taki detalj, ki je ti konkretno, recimo v romanu Mor Publi Menije, je sir. Ne? Spet ista logika. Ne? Sir za Jude lahko naredi samo Jud, kar pomeni, da mora biti koše sir. In seveda imamo tam recimo en glavni oseb, ki se celo ukvarja z tem. Recimo, ne? Obrt. Obrt je recimo zadeva, kjer je seveda zaradi tega, ker je bila močna konkurenca krščanskih cehov. Ne? Ljudje niso mogli na prostem trgu teh stvari prodajati, čeprav očitno se kaže, da tu in tam je kako kaj spelo, so pa seveda določene zadeve, tudi ki so bile z verskimi zadevami povezane, recimo določena kit ali pa določene recimo ritualne objekte, seveda proizvali judi za jude. Spravi, ne, da bi zdaj to kristjani delali za jude. In pa ne nazadnje trgovina. Ravno, ker sem omenil vino, ne? Ker je torej vino, podobno kot za kristjane, tudi za jude je zelo pomembno, se lahko predstavljate, da tako ti recimo neki crkvena ustanova na Švedskem, recimo, ki je seveda, če je bila katoliška, rabila vino, vsakodnevno pri svojih obredih ne, in ga ni mogla na Švedskem pridelati, je moralo nekot uvažati. Podobno je pri seveda judih. Ne. Če so judje v Mariboru lahko imeli lokalno proizvodno vina, si lahko predstavljate, da nekdo, ki pa je živel recimo, ne vem, Berlinu, recimo, ne, takratnem recimo, pa ni mogel proizvajati vina, ni mora nekaj kupiti. In ker seveda za jude je bilo dovoljeno samo, da koše vino uporablja, je mora torej pri tistih judih kupiti recimo, ki je pač, pa je morala z neko trgovino priti od tam, kjer so vinogradniška moče, do tja, kjer ni. Torej, spet govorimo o tem, da torej ljudje se niso smeli vmešavati v sicer veliko trgovino in pa veliko obrtno produkcijo, to pa ne pomeni, da niso se ukvarjali s tem. Ampak glavno je bilo omejeno na njihovo lastno proizvodnost, oziroma bilo pogojeno z pač geografskimi danosti, kot naprimer, če imate vinogradniško moč, in to v Mariboru zagotovo je bilo, lahko proizvajate vino tudi za judovske skupnosti na območje, ki tega vina nimajo. Tisto, kar je bilo, seveda in je tudi v romanu zelo intrigantno prikazano, je pa tudi to, da se judje sicer zelo redko, ampak vseeno zelo, rekel, relativno pogosto krat, glede na to, kakšno je bilo s njihovo skupno število, ukvarjali z zdravniškim ali lekarniškim poklicem. Namreč, ena izmed redkih zadev, ki je judem bila relativno zgodaj, vsaj na nekaterih univerzah omogočena, je bil študij torej medicine ali pa lekarnarstva. In potem posledično ne, je bilo to, seveda tudi, ker je za kristjane, ne, ne glede kakšne predsotke so imeli, lahko bilo v ključnih trenutkih bolezni, seveda nekaj, kar je lahko reševalo življenje, je bilo to ene izmed hudo redkih načinov, ko je nekdo, ki je bil jud, ki je sicer bil načeloma najboljši primer toleriran, če ni diskriminiran in žal pogosto kar preganjan, je bil seveda zagotovo toleriran, ker je imel znanje, vedenje, poznavanje, ki nič ni treba posebej razlagati, da še danes veliko pomeni. No in v romanu same je postavljeno na ta način, da torej ta nezakonski otrok same Barbare Celjske, kar se da je pač plod domišljije avtorice, ne, ko je v Mariboru, je sicer posvojen od strani mariborske meščanske družine, ampak dejansko ga pa vzgaja sosed, ki je pa jud, imenuje se Heinz in je pa poklical zdravnik. In zato to torej ta Hannes, doktor Hannes, kot je nekajto, ne, seveda zaradi tega svojega duhovnega očeta, juda, doktor Heinz, postane sam zdravnik. Ne. In torej, velik del romana potem govori dejansko o pač teh medicinskih zadevah, ker pač se lahko predstavljate, da v 15. stoletju, ko se roman dogaja, se ni bilo na tem današnjem nivoju, je pa v vsakem primeru nekaj, kar recimo običajno ne najdemo recimo v rekli, nekih splošnih zgodovinskih knjigah in kar je seveda sama rekli ena izmed dodanih vrednosti romana. Zdaj, ne smemo seveda teh stvari poveličevati, kot sem rekel, ne, ljudje so bili v srednjeveških Evropi, ne, vključno z Mariborom, običajno kvečemo tolerirani, skoraj vedno diskriminirani, zelo redko da je pa seveda tudi preganjena manjšina. Kako je to zgledalo, vidimo že na tem, da zunanji zgled judov ni mogel biti takšen, kot so oni hoteli, ampak so morali obvezno, kar tudi vidimo na teh dveh obrazih, tukaj levo in desno, zgore nad Jezusom, oblečenje določene obleke. Najbolj tipično je to od 4. Lateranske koncila tja do začetka 15. leta, tako da ni juden hud ali judovski klobuk. Niso imeli to, kar sicer poznate, morda je s filmov o holokaustu, ne, torej rumene, Davidov zvezda, ampak tako imeli se pa tole. Ne. In v praksi je to pomenilo, da ne samo, da vi diskriminirate nekoga na ta način, ampak poglejmo tole poslikavo. Ohranila se je sicer v eni cerkvi na gradu Hohenburg ali Humberg, bližu Celovca, torej relativno blizu Slovenije, kjer vidimo sicer en zelo tipičen slikarski motiv, gre za Arma Christi, tako zvano, torej orožje, s katerim trpinča Jezusa. Ne? In vidimo klešče, vidimo žeble in vidimo križ, ampak vidimo tudi dva obraza, ki seveda s tem, da tudi nepismeni, tako je videl, da ima ta juden put, pomeni jude. Torej, judje so samo svoj obstojem mučijo Jezusa. Pustimo podrobnosti, da seveda Jezus konc koncev se rodil, živel, deloval in umrl kot jud. No, zdaj, da to dejansko ni bila teorija, kaže ta relativno novejša najdba. Dve leti nazaj so na mestnem trgu na Ptuju odkrili do zdaj nepoznani nagrobnik,
In v konkretnem primeru je recimo besedilo tega nagrobnika, ki govori o smrti rabina Jožefa, sina rabina Benjamina, ne, izrecno govori, da bi umorjen. Kar pomeni, da torej tudi v slovenskem prostoru do zdaj ni bilo dovolj znano, ne, torej vsa ta temna zadeva z preganjanjem in tudi morilnjem, ubijanjem judov, ne, seveda očitno ni bila prišparana. Do tega, da imamo konc konca na slovenskem prostoru spet iz tuja, konkretno čisto konkreten primer izgona, ki nikakor ni bil nežen, zato je, ker iz listine, ki tukaj vidimo, ki je takrat ljudje, ki izpustijo zapora, ne, morajo jasno glasno povedati, da se nikoli ne bojo zahtevno mene študine, se ne bojo maščevali za to, kar se jim je zgodilo. Zanimiv detalj je to, da je takratni mestni gospod Ptuja bil človek iz neposredne okolice Celja, to je nadškof Eberhard iz rodbine Dobrnskih, iz Dobrne, in konkretno, recimo, ko so te hiše, ki so ljudje živeli to takrat na Ptuju, ne, bile zapremljene sta recimo dve, konkretno dva njegova brata, dobro, ne, ker da kot vemo, ponovadi Bog najprej sebi brada ustvari. Zanimljivo je tudi zaradi tega, ker vidimo spet to klasično, ne, pač listino, kot smo navajeni v srednjem veku, se pravi gre za pač gotico v nemščini napisano, ampak kot spodaj je pa pris hebrejščini, ne, kjer konkretno recimo ljudje iz Ptuja se izrecno rečejo, da so skupnost, kar pomeni, da imajo rabina, da imajo sinagogo, ne, je pa res, da je seveda to njihov zadnji trenutek, ne, ker je od to celi pregnani, ne, in je seveda ta sicer zelo pomeni del ptujske zgodovine se s tem seveda končal. Zdaj, kar se tiče samega nivoja življenja, vsaj nekaterih teh izjemno bogatih in izobraženih judov nam dobro predstavlja razmere tale ketuba. Pri judih je namreč značilno, da pred poroko še danes torej ženi in nevesta sklenjata poročno pogodbo, ker je definirano, kaj kdo prenese v zakon, kaj se zgodi, če pride do ločitve, kar je pač sicer zelo redko, ampak je možno, kdo kaj deduje in podobno. Ne. Ta sama ketuba je izjemna zaradi tega, ker je edina ohranjena poslikana, torej z ilustracijo, kot vidimo ketuba, ohranjena se ni originalna, ampak razrezana kot mašilo za en pač kasnejši rokopis, ne. Nastala pa je zanesljivo v Kremsu, velikem še danes po enem mestu v Donavi, zahodno od Dunaja. Zakaj je to povezava seveda z Mariborom? Najbolj pomembni, najbolj znameniti jud, ki je kadarkoli živel v Mariboru, Izrlajn, to ni tisti, ki smo danes prej govorili, ki je bil bančnik, ampak je bil Izrlajn rabin, učitelj, se je rodil sicer v Mariboru, ampak njegova družina je izhajala iz Kremsa na Donavi. In ta Izrlajn, ki se je rodil v 1490, je zelo hitro izgubil očeta in ker je torej njegova družina v osnovi bila iz Kremsa, je po kmalo po očetovi smrti odšel živeti v Krems in je torej živel v otroštvu v takšnih razmerah, kot nam ta ketuba predstavlja. Zdajma, ta dva, ki sta tukaj upodobljena, kar je samo po sebi tudi zelo izjemno, ne, torej predstavljata približno vsaj nivo, v katerem je torej Izrlajn iz Marburga v začetnem nadaljevanju, torej znameniti rabin, odraščal. Ne. No, on je imel potem seveda življenjsko pot takšno, da ga je na koncu v zrelih letih pripeljala ponovno v Maribor. Namreč njegova družina se je potem iz Kremsa preselila na Dunaj, on iz Dunaja potem šel študirati po več krajih po Evropi, na območju današnje Češke, Nemčije, verjetno Italije, morda tudi Poljske, ampak to je pripravljalo tega, da takrat, ko je bil najhujši pokol nad Judi na območju današnje spodne in zgodne Avstrije, torej tudi na Dunaju, ni bil doma. Njegov stric, njegov prvi učitelj, njegova mama sta v tem pokolu, reče se Dunajska gezela, sta bila ubita, ampak to je tudi spomenilo, ne samo, da so njegovi sorodniki bili ubiti, pač pa so vse skupnosti na območju donavskega dela avstrijskih dežel bile uničene. In zaradi tega je nekdo z vrhunsko izobrazbo, kot je bil torej ta Izrlajn, ker se ni mogel vrniti domači Dunaj, oziroma Krems, vrnil potem v mesto, kjer se je rodil, to je v Maribor, in je potem bil kakšni 20 let tukaj rabin, da bi potem zadnji 10 let svojega življenja, torej nekaj 1450-1460, preživel pa v Wiener Neustadtu. V obeh krajih je torej bil rabin, v obeh krajih je imel ješivo. Ješiva je šola za bodoče rabine. In za razliko od srednjeveških univerz, ki imajo fiksne lokacije, Cambridgeška univerza, recimo, ali pa Dunajska univerza na Dunaju, recimo, ne, ali pa recimo, recimo Sorbona v Parizu, v srednjem veku in tudi kasneje pri judih temu ni tako. To ne pomeni, da niso imeli, če mi današnjem jeziku rečemo, visokošolske izobrazbe. Ta ni bila vezana na kraj, ni bila običajno vezana na neko sinagogo kot tako, ampak na osebo. Samo zelo pomembni, zelo vplivni, zelo spoštovani rabini so imeli takšen sloves, da so pri njih se lahko bodoči rabini izobraževali. No, v primeru Izrlajna, ki je večini virov potem izrecno naveden kot Izrlajn iz Morpurga ali pa Izrlajn Morpurg, torej temo, ki se je to 20. leta rodil v Mariboru in je potem po spletu okoliščin in potem na koncu res živel v Mariboru, je nastala takšna ješiva. Kot rečeno, ne, ta ješiva v Mariboru najbrž ni bila strašno velika, večja je bila potem tudi geografsko in sicer
bolj pomembne in politično bolj pomembne mesto od Binarnega štado, ampak ko je torej ta Izrael umrl, je bil vse splošno priznana autoriteta. Je pa po drugi strani seveda zdaj spet to en zanimiv detalj, ki ga na tej listini vidimo, gre spet za eno tako tipično srednjeveško listino, kjer se Aran, sin rabina Izraela, piše v gotici, ne? V nemščini, v nekih denarnih poslih. Upravljala. Ampak od spodaj, kot vidimo v zadnji vrstici, pa je nekaj hebrejsko napisano, ne? In tam piše isto, ne? Pač jaz, Aram sin Gaona, napiše, ne? Izraelina, ne? Našeg učitelja in rabina, rabina, torej rabina z veliko začetnico, sporočam to in to. Zdaj, samo ta beseda zveza, da rečete, da je nekdo rabin z veliko začetnico, v slovenščini že prvo povedal, da to je nekaj, kar je zelo močnega. Ampak bojte pozorni še na besedo, ki je pa v slovenščini neznana, to je Gaon. Gaon je v tem času, v 15. stoletju, naziv, ki ga ima mogoče 10 rabinov tistega časa. Samo najbolj vplivni, najbolj pomembni, najbolj verodostojni, najbolj spoštovani rabini imajo ta naziv. No, ker je ta listina bila izdana, kot imamo v Mariboru, ne? In to samo 7 let po smrti Izraelina, ne? Govori o tem, da še najkasneje, kmalo po njegovi smrti, je torej njegov sloves bil tako močan, da celo njegov sin sploh ga navede z namenom, ampak samo za tem z izjemno častnim nazivom, torej vrhunska avtoriteta, genialni ali po hebrejsko, da on. Razmerja v tem času so se zelo spremenile in eden izmed glavnih vzrokov je bilo to, da sva gospodarsko pride do tega, da je seveda velika konkurenca drugih posredodajalcev, medičeti, če samo omenim kot primer, ki se ga večkrat omenil, ne. Po drugi strani pa je prišlo do velikega, ne toliko gospodarskega, kot bi rekli, etičnega, moralnega napadanja na jude. Eden izmed glavnih gonil, eden izmed največjih vplivnih že vseh časov, kaj je bilo v evropski zgodovini, to je sveti Janez Kapistran. On se je rodil sicer v južni Italiji in do 1451. leta je sicer potoval po Evropi, pa glavno njegovo delovanje je bilo v Italiji. Bil je glavni inkvizitor. Pod njegov področje sicer niso sodili judje, ker judje niso heretiki, kar so sodili inkvizicija, pa on je to se tudi prisvojil, torej se tudi ukvarjal z judi. Predvsem pa je potem izjemno kariero naredil v zadnjih 5 let svojega življenja od 1451 do 1456, ko je živel pa v srednji Evropi. Kamor je prišel verjetno preko ovinka Istre, kjer je morda z njim neposredno povezano to, kar vidite tudi na tem posnetku, torej nastanek frančiškanskega samostana v svetem Bernardino. Danes je to seveda žalostni preostanek sredi turističnega naselja Bernardin pri Portorožu. Da razložimo. Torej, minoriti, prvotno nasledniki svetega Frančiška, so v 15. stoletju prišli v krizo. In iz tega nastalo to, da se minoritski red razcepi na manj stroge minorite in pa na bolj stroge frančiškane. No in zdaj ta Janez Kapistran in njegov učenec, sveti Bernardin Sienski, sta bila glavna voditelja tega. Ravno ti frančiškani pa seveda postanejo zelo radikalni v nekaterih zadevah, najprej proti vercem, kot na srednji Evropi proti husitom, posledično pa tudi seveda proti vsem ostalim, bi rekli, drugače razmišljajočim, torej tudi judom. Zdaj, tudi zaradi tega je Zlata Bogačeva tega Janeza Kapistrana postavila kot eno osrednjih osebnosti, ki se čez cel roman seveda pojavila do finala, ko umre, podobno kot zadnji grof Celski, po bitki pri Beogradu 1656. leta, vendar ne v Beogradu, ampak v Iloku, kar je relativno blizu Beogradu. Zdaj, vse podrobnosti, ki so v njim povezane, ne moramo tukaj razlagati, razen tega, da je vse v enem primeru, ne, v Vroclavu, današnjem šlezijskem glavnem mestu Poljske, nemško ime Breslav, dejansko sodeloval pri uničenju tamkajšnje ljudske skupnosti in to je spet postavljeno v roman, ker bi pač po nekaterih virih naj del otrok iz te skupnosti, ne, rešili pred smrtjo na Grmadi na ta način, da se jih postavili v neke druge dele Evrope in ena z nadaljevanjem oseb tega romana je seveda s tem povezana. Ne. Zdaj, žal ne moramo tega 100% trditi, da se je res tako zgodilo, ni možno tega izključiti, ampak je sve eno primero, kako torej Zlata Bokača, kot je rečeno, neko zelo široko dogajanje, ne, pa nikakor ne samo judovsko poveže. Bi pa pozorili še na tole sliko, podobitev sicer ni sodobna, ampak je nastala kmalo po smrti samega Janeza Kapistrana, tukaj prikazano prihod v Bamberg, pomembno mesto v srednji Nemčiji, ne? In bodite pozorni, on je vladal namenega drugega jezika kot nemščina, italijanščina, kaj bi da vse njegove pridige, ki so v srednji Evropi, na poljskem, na češkem, verjetno tudi slovenskem prostoru, na nemškem prostoru so le prevajalcev. Ampak te njegove besede tudi prevodu bi tako močno, da so ljudje trenutko, ko so slišali, to, kar vidimo tukaj, ne? Začali se medmetavati vse, kar je nečimrnost, igre na srečo, na kit, vse tisto, kar je luksus in podobno. Torej neka skrajna, skrajna, radikalna oblika vplivneš, če bi rekli v nekem smislu, brez Facebooka tistega časa zagotovo ni pretirane izraz. No in kar je zanimiv detalj, te njegove pridige nikako niso morali poslušati samo domačini, ki so bili strani, pač pa v tem primeru tudi vidimo, evo tukaj sta dva, ki peljeta juda, da bo se še on pravzaprav sprevrnil
Kar pa smo slišali, da seveda, če ni pomagala, torej samo beseda, ni bilo Janezu Kapistranu tuje, da je tudi posegel po kakih bolj radikalnih sredstvih. Vsega primera treba povedati, da to, kar je v romanu postavljeno, seveda spet, ne smemo spet jemati kot vse dokončno in resnično. Ne? Mislim, da je vseeno Bokačeva v tem vplivu Kapistrana kar malo pretiravala, recimo v tem smislu v malo 20. stoletju kot neke gestapo in podobne zadeve. To pa seveda ne pomeni, da torej Janez Kapistran ni bil vpliv in pomemben sodobnik, ne preveč pozitivno svojega časa. Zdaj, ena zmed posledic tega, da se pač razmere poslabšajo odselitev judovskih družin, to je en primer, ravno ko smo v začetku govorili o družine Morpurgo in tu vidimo začetnika te družine, ko še je v Mariboru, imel se Aram, oziroma ko je bil v Mariboru bogati Aram, listina, v kateri se konkretno potem hebrejščini podpiše kot Aram iz Morpurga, on se je že odselil v Trst, njegovi potomci so potem v Trstu sprejeli ime seveda po rojstnem mestu, to je Mariboru Morpurg, Morpurgo v današnji izgovorjavi, ne, in danes obstaja, kot smo slišali, delovanje, ne, torej 2300 ljudi po celem svetu, ki so direktni potomci nekoga od te nekoč svetoče mariborske judovske skupnosti. Zdaj, sama usoda pa potem tudi kmalo po odselitvi Arona Morpurga se je končala z tem, kar je tudi v začetku že predano, z izgonom judov na 6. januara 1497. leta, je bilo točno to, in ta zanimiva listina, ki je bila zdana 5 dni prej, govori nekaj, kar je zelo neposredno povezano z zgradbo, v kateri se zdaj jaz nahajam, in skoraj bom jaz vse te stvari razlagam. Namreč tukaj vidimo, da Hajim sin Gedla, Jula iz Maribora, njegova žena Milka, zanimivo, morda slovansko ime, prodata Bernardino Druckerju, takrat najbogatejšemu Mariborčanu, sicer mestnemu sodniku, večkratnemu, pa tudi zelo podjetnemu poslovnežu, in njegovi ženi Barbari, ena izmed stavb tukaj v naši okolici. Mi vemo, da je po viri, torej namen 5 stavb v judovskem predelu mesta ta Bernardin Drucker kupo in na koncu je dobil vladarja, ki je sicer zapleno zgradil sinagogo, tudi sinagogo. Bernardin Drucker je bil 4. generacija zelo podjetnih trgovcev, prve 3 generacije so živeli na Ptuju, on konkretno v Mariboru, imel je ženo, očitno pa ne imel potomcev. In zaradi tega se potem on odloči, da bo seveda v tej stavbi, ki je potrebil tudi za povračilo dolgov, naredil kapelo. In to je glavni vzrok, zakaj je ta zgradba, o kateri vam govorim, preživela. Torej, dobila drugo funkcijo. Sam Bernardin Drucker, seveda konkretno, ko je to spremenil v kapelo, ni globoko posegal, določene stvari malenkostno je spremenil, ampak na ta način je ohranil to zgradbo potem seveda za naslednjih 300 let kot katoliško cerkev. Ko je bilo to ukinjeno v času Jožefa II., je potem sicer 200 let imelo različno namen, takrat je bilo največ uničeno, je pa vseeno dočakalo čas Zlate Bokačeve in pa obnove, oziroma to, da danes imamo lahko mi dejansko sedež v torej te še vedno v osnovi srednjeveški stavbi. Judje torej v Mariboru po srednjem veku do druge polovice 19. stoletja niso prisotni. To pa ne pomeni, da niso prisotni, bodi si duhovno, judje, ki izhajajo iz Maribora. Že prej omenjeni primer znamitega rabina Izerlajna. Tukaj vidimo naslovnico njegove knjige natisnjene v Benetkah. Prvič je bila natisnjena že leta 1319. Lahko si predstavljate, kaj je pomenilo to, da nekomu v začetku 16. stoletja natisnejo knjigo v Benetkah. In to ne nekomu komerkoli, ampak nekomu, ki je izhajal in ki je opisoval določene judovske običaje in navade, ravno osnovi primeru iz Maribora. Torej, imamo torej prvo knjigo nekoga iz slovenskega prostora. Vem, da ni pisal slovenščino, vem, da je Trubar napisal, torej izdal knjige v slovenščini, ampak je nekaj, kar je s tem seveda zagotovo povezano. Ne. Zdaj seveda tudi, ki je bilo izdano, ni slučajno, ne? V Benetkah v začetku 16. stoletja nastane samo geto, ki se prvič res imenuje geto, ne? Zato tudi se lahko predstavlja, da tukaj središče judovstva velikih držav takratne Evrope, ampak morate si predstavljati, da Benetke, poleg tem judovskem smislu, so nekaj kot naš New York, se pravi, če imate nekoga, ne? Ki vam, ki mu natisnejo knjigo 2 generacije po smrti v nekaj, kar je kot nas New York, se lahko predstavljate, kako pomembno mora biti. Teda, v duhovnem smislu, ta dediščina srednjeveške mariborske skupnosti ravno zaradi delovanja rabina Izraela nikoli ni izginila in se je ohranila do danes. V fizičnem, če hočete, biološkem smislu se je ohranila zaradi tega, ker potomci preomenjenega Arona Morpurga sedaj živijo še danes. Kot tudi vidimo na tem primeru še 17. stoletja, ko v Piranu, recimo, en član te družine se poroči, no, pri tem je seveda nastala poročna pogodba ali ketuba. No in na tej ketubi imamo seveda grb, kar je seveda samo po sebi pri judovskih rodbinah zelo redko, v tem primeru pa seveda kaže spet na status, ki ga ima ta rodbina Morpurgo, ki pa ima seveda, si upam prediti tudi eno, bi rekli, globje sporočilo. Namreč prikazan je sicer zelo znani biblični prizor kita, ki požira Jono. Lahko bi rekli pri spodobi, ne, da je pač zgodovina mariborskih judov, družine Morpurgo pa idu na splošno, tu nekje. Seveda, ves čas prežine varnost, ampak karkoli se že zgodi, na koncu uspejo preživeti. Tukaj le zdaj zaključujem
z tole predstavitvijo in obenem seveda pokažem še na katalog, kjer seveda mnogo več, kot sem zdaj se uspel povedati, v tem relativno kratkem času je povedanega, ne, in napisanega, ilustriranega, ne, in imate na razpolago, da si sposodite v osrednji knjižnici Celje, kot tudi, ne, roman same Zlate Bokač, ki zagotovo seveda je pa tisti, ki je glavni junak, brez tega, kot rečeno, ne, niti verjetno naše ustanove ne bilo, ne bilo te razstave, niti naše predavanje. In tudi zaradi tega vas vabim, da v priložnosti ta roman, tukaj vidite četrte, zdaj že preberete. Hvala za pozornost in upam, da se še vidimo kje in še kako. Na svidenje.